V srednji trgovini Porsche Interauto lahko naročite originalna prtljažna korita znamk Volkswagen, Audi, Škoda, Seat in Porsche vrhunske kakovosti, tako za novejše kot tudi za starejše modele vozil. Prtljažna korita so namenjena aktivnim ljudem, ki si želijo imeti dobro ohranjen avto, saj bo to zaščitilo tla vašega prtljažnika pred obrabo in umazanijo, ter vam olajšalo čiščenje avtomobila. Originalna prtljažna korita so narejena prav po merah posameznega modela vozil in se zato prtljažniku popolnoma prilegajo. Obenem avtomobilu ohranjajo originalen izgled. Naročite in pošljemo na dom.